V letu 1973 je zapeljala na teren prva slovenska potujoča knjižnica, koprska. Leto pozneje se je pridružita ljubljanska in mariborska. Najmlajša je ptujska. Delovati je začela leta 2003. Potujoče knjižnice so organizirane kot enote v okviru splošnih knjižnic. Potujoče knjižnice so namenjene ljudem, ki do knjižnice ne morejo. To pomeni, da med našim prebivalstvom, če gledamo strukturo, so to predšolski otroci, šolski otroci in potem seveda starejši ljudje. In to je tudi struktura naših članov. V Sloveniji imamo 17 tisoč članov potujočih knjižnic in teh 12 bibliobusov naredi preko 100 tisoč kilometrov letno. Izposodimo pa 75 tisoč enot knjižničnega gradiva. Slovenija ima 12 bibliobusov, potujočih knjižnic pa 13. Kamnik in Domžale si vozilo delita. Bibliobusi se ustavljajo v oddaljenih krajih, pa tudi v vrtcih, šolah, varstveno-delovnih centrih in zavodih za usposabljanje, v domovih starejših, podjetjih in v zaporih. Zanje veljajo enaka pravila bibliotekarske stroke kot za druge knjižnice. Tudi gradivo, ki ga izposojajo, je podobno. Naj povem, da je v Sloveniji 706 postajališč, to pomeni 706 knjižnic. Če bi šli v veliko knjižnico, bi našli verjetno zelo podobno gradivo, kakor je pri nas. Namenjeno je vsem. Potujoči knjižničarji so v okviru stanovskega združenja vključeni v posebno sekcijo. Ta organizira strokovna posvetovanja in srečanja potujočih knjižnic, namenjena široki javnosti. 18. srečanje je potekalo maja 2014 v Ajdovščini v Vipavi. Sekcija ga je pripravila v sodelovanju z Lavričevo knjižnico Ajdovščina, ki je praznovala 150-letnico delovanja. Otvarjam festival potujočih knjižnic Slovenije v Ajdovščini. Bodite uspešni in bodite veseli, imejte se veselo. Posvetovanje je bilo namenjeno online povezavam na bibliobusih. Te so ključne za delovanje informacijskega sistema na vozilih. O tem je razpravljala stroka, medtem ko so se povabili na vzporedno dogajanje odzvali stari in mladi, ki uporabljajo ponudbo potujočih knjižnic za zabavo, delo, šolo, kmetovanje, samoizobraževanje in, še posebej pomembno, kot prostor socialnega stika. In ob tem gre tudi še za en odnos, ki ga ob tem gojimo. To je zelo oseben odnos, to so pa potem tudi odnosi, ki so v tej, bi rekla, računalniški družbi toliko bolj pomembni. In mislim, da je ta topel odnos izredna kvaliteta, ki jo na potujočih knjižnicah nudimo. Primarno ponujamo knjige, znanje, ponujamo predvsem sproščenost in podobne stvari. Najraje imamo tiste, ki nam kuhajo kavo, drugač pa smo veseli vsakega obiska. Moj kolega Igor, ki je že več časa tukaj na potujoči, tudi pripravil naprej, ker pozna bralce že skoraj vsakega po imenu in ve, na katerem postajališču bo kdo prišel in kaj bere. Festival je priložnost, da obiskovalci odnesijo domov nova spoznanja o bogastvu, ki ga vozijo potujoče knjižnice. Iz prve roke. Na enem bibliobusu je lahko tudi 6000 knjig in DVD-jev in revij in filmov in otroških pesmic. Vse si lahko sposodite. Edino vse, česa si ne morete sposoditi na bibliobusu. Avtobusa ne in knjižničarjev si tudi ne morete odpeljati domov. Vse drugo pa lahko. Šoferja tudi. Šoferja tudi ne. Takole so šolarji iz Planote Gora prikazali razvoj potujočega knjižničarstva. Od prvega potujočnika na Slovenskem, Stanka Stepišnika s slovitim košem, pa do sodobnih bibliobusov. Sploh prvak na slovenskem prostoru je Stepišnik, je si dal koš z knjigami, si je knjige dal notri in je hodil po Pohorju. Ampak takšne primere imamo tudi drugod. Potem so naredili take posebne lesene kovčke, ampak no, potem so skoraj da vse posod imeli kolesa. Pa Bog ve, kako si naj mi sodelavci tukaj izposojajo knjige. Jaz tu pa moj medeldin, poprašanje. In poljudva tiste knjižničarke, ne? Ja, sam me skrbi, kam če mu doš to kulu, da mi ne ukrade. A prava reč še za to kulu. Dolga je pot, ki jo vsak dan znova pričnejo potujoči knjižničarji. Nekoč v košu na hrbtu, danes v modernih, varnih
vozilih, ki so najboljša potujoča promocija knjižničarstva. Slovenske potujoče knjižnice so primerljive z razvitimi severnoevropskimi. Med njihovimi nalogami je tudi oskrba rojakov v zamejstvu s knjižnim gradivom. Slovence v Italiji obiskuje novogoriška, na Madžarskem pa Mursko-Soboška knjižnica. Tam, ko prideš, je to en poseben dogodek. Takrat je v šoli, naprimer, parkina je pouk in je kot ena kulturna ura, ko pride na bibliobus. Srečanje potujočih knjižnic je vedno nepozabno. Je kulturna atrakcija in dogodek, ki ostane v lepem spominu rednim uporabnikom in tudi tistim, ki jih mimo pripelje radovednost. In kaj si najraje sposodiš? 5 prijateljev. Risanke. Knjige. Katere knjige rada bereš? Lili. Kako ti pa knjižničarji kaj pomagajo, če česa ni? Ne vem, nisem mi še zgodilo. Gre torej veliko več kot samo za izposojo knjig, je bolj nek še ta čustven, oseben odnos. Ja, absolutno, absolutno. Knjižničar že nasplošno, potujoči knjižničar pa samo še toliko bolj. Pridem vsak mesec, jaz sem v domu starejših občanov v Ajdovščini, se pa drugače bira tudi knjižničarka, nosim kar naprej knjige za naše oskrbovance, naše delavce. Zato, če vidite na ulici potujočo knjižnico, ki gre peš, se nikar ne čudite. Zmeraj si zapusta, denem na ta nahrbtnik plakat z potujoče knjižnice. Srečanja te vrste so pomembna, saj javnosti pokažejo, kaj vse knjižnica na kolesih ponuja ljudem in na kakšne načine jih bogati. In naj bo cilj do strateškega leta, da bo to samo 1 kilometer stran od vsakega prebivalca in da bomo v tem času dobili vsaj še 3 nove bibliobuse. Cilj je na mestu. Potujoče knjižnice namreč ljudem tja daleč od mesta ne pripeljejo le knjig. Predvsem je pomembno njihovo sporočilo. Nismo vas pozabili. In ravno zato so želje učencev z roba Trnovskega gozda tudi najlepši pozdrav slovenskim potujočim knjižnicam. Sporočamo, da imamo knjige radi. Knjižnice na kolesih, srečno čez hribe in doline.